navijače da priđu u čim veću štivilu, ali ne da bi prišli da gledaju igralci Hamburga, nego da bi nas malo spodbujali. Jer će bomo imali puno dvoranu i navijače iza nas, bomo igrali še boljši moći da zmagamo. Mm-hmm. Mi igramo doma, ja osebno se ih ispoštujem, ampak se ih ne bojimo, žoga je okrogla, tudi oni so ljudje, upajmo na njihov slab dan in da presenečenja v športu se dogajajo in vse je mogoče. To bom zvedel v soboto. Nič, mi Hamburga nismo še analizirali, pogledali, ampak niti kaj dosti ne bo potrebno, ne zaradi tega, ker mi gremo igrati za to, ker je tekma, ampak ker že vsi poznamo Hamburg kot ekipa, ki je stalnica v evropskem vrhu zadnja leta, ker vsi vemo, kakšni igralci tam igrajo, vsi, ki se spoznajo v rokomet, vejo že kako igrajo, ker so sami reprezentanti in tudi delamo ne samo v Bundesligi, ampak vseh najvišjih tekmovanjih, tako da vsak ima rad rokomet, točno ve, za kakšne igralce gre, tako da posebne analize, da bi pogledali, kaj kot to igra. Mislim, da vsak igralec že točno ve, kaj dela Žilj, kako igra Lacković, kako igra Duvnja, kako brani Bitner in tako dalje. Ne. Ampak vseeno mi bomo to vse pogledali, kot so fanti rekli, so vrhunski igralci, ampak mi igramo doma, mi želimo res, da bi nas dvorana ponesla in da pademo v nek trans, ki ga rabimo v tem trenutku, čeprav nismo kompletni, ampak kdorkoli bo že igral, verjame, da s pomočjo publike bo dal še več od tistega, kar je sposoben in ukoliko bodo oni samo malo podcenjevali, mi bomo znali, da bi